O, Vrhnika, kako si lepa in drugačna od krajev, ki jih srečujem na svoji dolgi poti. Komaj se izvijem izpod zemlja, že me prisiliš, da ostanem v svoji strugi. Vsa razpenjena se prelivam čez kolovje v ritem, nato se umirim. Počasi se previjam proti ledu in se prskala, ker pod orehom izdatno okrepim. Iz bližnje Matjažovke me pozdravljajo junaki, ki so se kdajkoli sprehajali v spevoigrah, igrah in operetah. Na Verdu poslušam zgodbo o Argonavtih in Jazonovi pesti, ki prihaja iz Močivnika. Pozdravljen, tihi Močivnik. Koliko sanj počiva v tvojem tihem naročju. Vrtinčasta, zelena in umirjena sem kmalu pri 11. šoli na Vrhniki. Kdo je že tisti deček, ki je brodil po mojih nedrih, a ga je sosedov hlapec dvignil na suho? Moja 11. šola je bila in je nekaj posebnega, saj je sredi mesta. Vrhnika je živahna, prijetna, a zakaj čuden kraj? Morda zaradi stare sodnije in sodniškega trga, Cankarjevega spomenika in njegove rojstne hiše. Morda zaradi stare pošte, črnega orla, ki nemo opazujejo mojo pot. Potok Bela mi šepeta razburljive zgodbe o zmajih v Lindvörnu in Starem Malnu, kjer se še vrti mlinsko kolo in se hladijo popotniki. Podvodni potapljači in arheologi so pravkar v moja nedra na Tojnicah vrnili razbitino rimske tovorne ladje. Leseno prazgodovinsko kolo pa so uspeli restavrirati. Še mnogo starejša najdba je leseno orožje ost. Podlipščica in Lahovka prinašata vesti iz Podlipske doline o mlinih in žagah, ki danes v glavnem molčijo. Le Kotrov mlin občasno zapoje. Pri vrtnarju gospodar razkazuje rdečo mizo. Matečkova hiša pa še diha po starem. Postala sem lena in počasna. Že
pri ribiškem domu se mi nikamor ne mudi. Labudi, ki se radi zadržujejo v bajerjih, so tudi moji obiskovalci. Na Barjanski ravnici sva se našli z bistro, ki se še ni naveličala radovednih obiskovalcev tehniškega muzeja. Z Drenovega griča priteče zrnica, ki prinaša novice o spomladanski močvirski logarici, velikem poletnem zvončku, o rumenem blatniku in o živini, ki jo je vse več ob njeni in moji strugi. Ne pozabi omeniti lesnobrdskih kamnolomov Črnega apnenca in mojstra Plečnika, Jurčevega šotišča in malega placa kot ostanka visokega barja pri Bevkah. Pri kaminu me opazujejo izletniki, ki so pravkar prehodili Bevško učno pot, kjer spoznavajo mojo strugo in barjansko okolje. Na svoji nemirni, razgibani in dolgi poti sem se potrudila, zato si leno in počasi ubiram pot